Še enkrat pozdravljeni. Verjameva, da se vas je film dotaknil. Nas se prav gotovo je in verjetno redko koga pusti hladnega. Celovečerni prvenec Lukasa Donta je med občinstvom sprožil zelo različne odzive. Od zelo pozitivnih do tudi precej kritičnih. O filmu, zgodbi in dilemah, ki jih odpira, se bomo pogovarjali s filmsko kritičarko in selektorico festivala LGBT filma Jasmino Šepetavc. Dobrodošla med nami. Zdravo, hvala. Film ste si ogledali še pred današnjo projekcijo. Vam je kakšna misel, vprašanje prav posebej odzvanjala, ostala z vami po koncu filma? Ja, v bistvu konec je verjetno, oziroma ne čist konec, ne, ta prizor samo poškodbe je verjetno tisto, kar ostane po filmu tak zelo izrazito, ne, v gledalcu. Sicer sem ga pričakvala, zaradi tega, ker sta me že dve kritičarki kolegici klicali prej in sta bile v bistvu dost jezni zaradi tega prizora. Ampak na nek način tudi, če ga pričakuješ, pa veš, da bo, ne, je še vsem dost brutalen. Ne. Potem pa, drugače sem ga pa mogoče malo širše kontekstualizirala, zaradi tega, ker sva se živo prej pogovarjali pred projekcijo, da ste se tudi tu v Kino Tripu pogovarjali, da vas malo spavne na jezdeca, po mogoče mečken po stilu, pa tudi po tematiki, ne, sicer na zelo drugačen način se loti jezdec, tudi mogoče spola, ne, ravno skozi tega mladega kavboja, pa mečken dekonstruira ta mačizm, tudi žanra vesterna, ne. Tukaj, ne, pa pač imamo upravka stran z dekletom, ne, ampak sem v bistvu razmišljala, da je leto skrat dobro leto za LGBT filme, pa za tudi filme z nekimi močnimi ženskimi liki in tak, ne, tak da se ene stvari mogoče v reprezentaciji spreminjajo. Režiser Lukas Dunt je idejo za film dobil že pri rosnih 18 letih, ko je slišal za pretresljivo življenjsko pot dekleta Nore. Zgodba temelji na resničnih dogodkih. Ob tem pa se nam je vseeno porajalo vprašanje, kdo pravzaprav lahko pripoveduje zgodbe transspolnih ljudi in na splošno zgodbe marginaliziranih skupin. Ali je sploh smiselno, da te uprizarjajo igravci, režiserji in scenaristi, ki s tem nimajo osebnih izkušenj? In če že, na kaj morajo biti pri tem pozorni? Ta film je v bistvu v eno širšo debato padel. In tudi, ko berete kritike filma, so v bistvu kritiki ful razdeljeni. Sploh LGBT kritiki v bistvu tega filma ne marajo preveč. Ne. Je pa to neka širša debata, ki jo imamo v bistvu zadnja leta in govori o tem, zdaj na kakšne načine so v mainstream filmu, torej v filmu, ki sploh pride v neko širšo distribucijo kinodvorane in do nekih gledalcev, prikazane LGBT osebe. Ampak debata je še širša, ne gre se samo za LGBT osebe, ampak se gre tudi za druge rase, ne, to debato tudi imamo, predvsem s temi filmi, ki so potem bili recimo Black Panther, ne, je en tak film, ki je zrasel se potem v to debato bil vpet, ne, ali pa Crazy Rich Asians recimo lani. Pa tudi, ne, čist debato, na kak način so tudi ženske, ne, prikazane, ki pa v bistvu niso manjšina, ki so le polovica svetovnega prebivalstva. Skratka, to pa je povezan tudi z enim drugim vprašanjem, ne, in sicer kdo dela filme oziroma kdo ima priložnost delati filme, ne. Tukaj pa čist eni statistični podatki kažejo, da 90% režiserjev je še vedno moških, ne, in 80% scenaristov je še vedno moških. In če bi delali še razrez naprej, ne, bi videli, da so pretežno beli, heteroseksualni in tako dalje. Zdaj, to ne pomeni, da ne morejo moški narediti dobrega LGBT filma, ne, ki v bistvu ga lahko z empatijo in tudi z raziskovanjem naredijo. Naprimer, lanska tale fantastična ženska, se je tudi bil v kinodvoru, pa je Oskarja dobil, ne, je režiser, ne, ta Sebastian Lelo, mislim, da se piše, je v bistvu začel pisati scenarij v ženski,
ki ji umre ljubimec in potem jo hoče ta njena družina na nek način izključiti tudi iz dedovanja in tako naprej. Ne? Potem je pa gledal bojda nek dokumentarc in je tam govorila ena trans ženska o svojih stiskah, pa kak je bila diskriminirana in se je odločil, v bistvu bi mogel biti ta lik trans ženska. Ne? Ampak je sam priznal, da zares ni vedel o temi nič in je potem šel v skupnost, pa je v bistvu se pogovarjal z raznimi trans ženskami, pa kake so v bistvu bile njihove izkušnje v življenju in potem spoznal tudi to igralko, ne, ki je potem odigrala glavno vlogo in je sama trans ženska in to je, kak je že ime? Daniela Vega, ja. Skratka, ne, obstajajo ti neki dobri primiri. Ne. Težava pa je, da so prej izjeme kot pravilo, ne, in večino trans vlog odigrajo potem cis igralci. Ne. Torej, cis ljudje so tisti, ki ne čutijo nobenega razkola med svojo identiteto spolno in med spolom, ki jim je pripisano v rojstvu. Ne. Zato v bistvu trans skupnost na nek način na to upozarja, ne, ker trans igralci in igralke pa imajo manjkrat možnost sploh brati za kjerekoli vloge, če dobijo kjere vloge, so to trans vloge, ne, in še te vloge jim v bistvu vzamejo ponavadi cis igralci in igralke. Zdaj, to je bil eden večjih očitkov, ne, temu filmu, ampak mogoče v tem primeru malo neupravičen, ker je režiser iskal najprej trans igralko, da bi odigrala vlogo, potem je ni našel, potem je odprl audicijo zares za vse spole in potem je našel, ne, tega igralca, pa bili so še drugi, ne, dejavniki, zares, da bi mogla to biti punca pred operacijo, ki bi se bila pripravljena v bistvu v zelo rosnih letih na nek način ful intimno razgaliti, ne, zares v tem procesu tranzicije in še hrati ful dober plesati balet, kar je pač skor nemogoče, da bi jo našel. Vključenost igralca, ki ni transspolna oseba, je ena izmed kritik filma. Med še pogostejšimi oziroma glasnejšimi kritikami pa je očitek, da se film pri obravnavi transspolnosti preveč osredotoča na telesni vidik Larine tranzicije. Kakšen je vaš pogled na to? Ja, to je pa drugi očitek filmu. Ne? In jaz bi rekla, da tukaj je pa mogoče malo upravičen očitek in sicer definitivno do ene mire, ne, se je logično, da se osredotoča film na telo, sploh zaradi tega, ker imamo upravka z baletom, ne, in balet je vse neka zelo telesna izrazna forma. Ne. ampak zelo velikrat v bistvu potem kamera se fokusira na genitalije, ne, kot da so v bistvu genitalije tist bistven del tranzicije, ne, pa velikrat niso, ne, za velik transspolnih oseb zares niso. Ta strah, ne, v bistvu pred to, pred tem nekim pogledom kamere, ne, ki preiskuje telo, je v transfilmu povezan z nekimi reprezentacijami, ki so se v bistvu skozi zgodovino dost ponavljale, ne? In te genitalije so velikrat igrale vlogo, ne vem, nega spektakla malo ali pa neke skrivnosti, ki jo je, ne, treba razkriti, ki moramo vedeti, ne, kak je človek. Ne? En tak primer je recimo iz leta 92 film, ki je ful velikrat tudi citiran v literaturi, The Crying Game. Ne? V tem filmu, ko so ga kritiki dobili zagledati, ne, so mogli se zavezati, da ne bojo izdali skrivnosti. Ne. In ta skrivnost je bila, da je ta punca, v katero se zaljubi glavni junak, v bistvu trans in da ima penis in potem v neki sceni in bolj intimni on to odkrije, ne, in gre v kopalnico bruhati. Ne? In to je, in ta v bistvu, ta scena se na nek način konstantno ponavlja, ne, v filmih, kjer imamo trans reprezentacijo. Tudi Ace Ventura, ne, ki je bila ta neka komedija s Jimom Carreyjem, se spomnim,
ko smo jo kot otroc gledali, ne, je neka scena, ko ima ta njegov lik, neko ljubimko in potem odkrije, da je trans in potem ga to tak čist iztira vrže in se poskuša umiti in ne vem kaj, ne, zaradi tega, ker se tega spomne, na koncu pa v bistvu razkrije, ne, in vsi kar malo tak, ne, pobruhcajo, kao, ko vidijo, ne, njeno celo. Tak da v bistvu, ne, je ta strah, ne, tudi nekak trans skupnosti dost upravičen, ne, ko se gre za te podobe. Kar je pa pri tem filmu, ne, pa mogoče onkraj genitali, je mene bolj zmotilo to, da na kak način je ona konstruirana kot punca. Ne? To smo se pogovarjali z eno kolegico, kritičarko Tino Poglajen, da je v bistvu dost konstruirana kot taka mečken pohlevna, pridna, ne, neproblematična, ne, tako kot da bi eno ne, kompenzacijo delali, ja, ne, sej je trans, ampak hkrati je ful neproblematična in prijazna. In, tako da mogoče ne, je to vprašanje, ne, na kak način je konstruiran ta njen tudi družbeni spol, po svoje, na kak način so konstruirana tudi druga dekleta v tem filmu, pa tudi na kakšen način je konstruirana njena seksualnost, ne, ker na eni točki se mi zdijo kar malo tak vsi silijo, ne, moraš si najditi fanta in pa ni nujno, mislim, spol in seksualnost nista nujno povezana oziroma ne pomeni, da če bo ne, šla v to tranzicijo in potrdila svoj spol, ne pomeni, da bo heteroseksualka, ne. Tako da mogoče je tukaj ena stvar, ki bi jo bilo treba v filmu mal bolj premisliti. No. Ma kdo iz publike je kakšno vprašanje? Ok, no, potem pa. Larina glavna podpora v filmu je lik zelo skrbnega očeta, ki ponuči nudijo sicer tudi strokovnjaki, ki so pa zgolj del medicinskega procesa, njene tranzicije. V filmu je popolna odsotnost skupnosti, kot je naprimer Legebitra ali transakcija, ki je v bistvu so organizacije pri nas. Kako ste vi doživeli odnos med očetom in Laro in zakaj je podpora okolja za osebe, ki se spopadajo s tovrstnimi tematikami, tako zelo pomembna? V bistvu to mi je bil zelo dober moment filma, da vzame očeta, ne, zaradi tega, ker velikrat so matere prikazane kot te, ki ljubijo svoje otroke kao brezkompromisno. Ne. Očet je pa tisti, ki se malo težje spopadajo mogoče, ne, s temi stvarmi. Pa se mi zdi to en tak stereotip, ki ga je tudi treba počas začeti dekonstruirati ali kaj tudi skozi film. Drugače pa mene je to dost zmotil, ne, med gledanjem, da zares ni nobene skupnosti, čeprav razumem, so v Antwerpnu, ki je v dost veliko belgijsko mesto, in ta skupnost zihar obstaja, ne, in bi zares ta skupnost lahko dost pomagala, zaradi tega, ker že tudi pri nas, ne, sicer danes ne bi bila ena kolegica transaktivistka iz transakcije, tudi pa bi ona lahko več povedala, ne, o tem in o izkušnjah mogoče, ampak se mi zdi, da so to pomembne stvari, ne, da jih imajo ljudje, da vejo, da niso sami, da ne grejo prvi čez te izkušnje ali pa občutke. Se mi pa zdi, da je to strategijo mogoče tudi ubral zaradi tega režiser, ker potem ta konec bi imel manj smisla, ne, če imaš neko močnejšo, širšo podporno skupnost. Tak pa je verjetno si želel ta konec na nek način vplest noter. Glede na to, da sami vsako leto sodelujete pri izboru programa za festival LGBT filma, bi lahko film primerjali z ostalimi filmi s to tematiko, filmi, ki nastajajo danes in s filmi, ki so nastajajo v preteklih letih ali skoraj obdobjih. Ja, mi v bistvu vsako leto dobivamo vedno več filmov tudi s trans tematiko, kar je super. Sicer so pretežno filmi, ki so narejeni
v skupnostih, ki jih delajo tudi trans ljudje in, ljudje in sodelujejo, ne, pri njihovem nastanku. In so ponavadi dokumentarci, manj pa je igranih filmov, v bistvu, ja, zelo malo je zares igranih filmov. Čeprav so trans slike najdemo, ne, že najprej v bistvu v avantgardnem filmu, nekje tam v 60-ih, 70-ih, 80-ih, že tudi v mainstream filmu, potem v 90-ta so taka malo ne najboljša leta za trans reprezentacijo. Ne, recimo en od teh ključnih likov trans je bil Ko jagenčke obmolknejo, če se kdo spomne, Buffalo Bill je bil en serijski morilec, ki je ubil ženske in, in je iz njihove kože delal žensko obleko za sebe ali nekaj, ne, kar je v bistvu tak nakazovalstvo, da ne bi bil trans oziroma da ne bi bila, ne, trans ženska, ampak ni imel smisla. In to so bile neke grozne, ne, take reprezentacije. Potem no, konec 90-ih je že v bistvu ta Fantje ne jočejo, ne, ki je bila ena prvih reprezentancij trans fanta, pa se tudi konča zelo tragično, ne. Za njega, ker je, no, sej, je pa bil po resničnih dogodkih posnet film. Potem je pa bila vrsta, ne, teh nekih filmov, kjer so spet ne cis igralci igrali trans uloge z večjim ali pa manjšim nekako učinkom. Ne. Je pa na televiziji en tak preporod zanimiv in sicer v tej Orange is the New Black, ne, naprimer ena od zapornic igra trans igralka, potem Pose je zdaj, ki se v bistvu ukvarja s to underground trans skupnostjo plesavcev in plesavk, ki tekmujejo med sabo in tak. Tak da v bistvu se na tem področju spreminjajo, ne, stvari, pa gremo počas nekak naprej, pa tudi trans igralci in igralke dobivajo priložnost. Ne. Tak da se je nekaj spremenili že, recimo, že zadnjih 5 let, no, če gledamo. Ma kdo iz publike še kakšno vprašanje? Dobro, če ni vprašan. Imate morda še kakšno zadnjo misel ali prizor, ki bi ga radi izpostavili za konec? V bistvu, imate vi dve kako zadnjo misel ali pa prizor, ki bi ga izpostavili? Wow. A sem vajo za drego spravila. Mečken. Mečkena, ne? Ja, jaz bi rekla za tale konec, ne? Ta konec oziroma to, ta samopoškodba, ne, ne bi bila metafora za samomor, ki so jim dejansko pač LGBT osebe velikrat podvržene, sploh, če nimajo nega podpornega okolja, ne? Ampak kljub temu, no, se mi zdi, sploh v tem filmu mogoče nima toliko smisla, zaradi tega, ker ima vse neko ljubeče okolje. Ne vemo točno, kaj se ji dogaja, ne, v njeni glavi, zaradi tega, ker skoraj nič ne govori o tem. Ne. In na nek način je tak, da reprezentacije, ne, niso neka čist nedolžna stvar vedno. In velik v bistvu časa preživimo z mediji in mlade trans osebe, naprimer, ko to gledajo, ne, je lahko še vedno to ena ful negativna stvar, zaradi tega, ker jim na nek način sporoča, da mogoče ne bojo stvari najboljše. Nedvomno je, mislim, da je ta prizor bolj bil dan noter kot en moralni poduk, mogoče publiki, ki se nikoli ni srečala z LGBT osebo, v smislu, ne, glejte, kam lahko pripelje ta diskriminacija in nasilje, ne, nad LGBT osebami. Ampak kljub temu, no, je pa tudi veliko alternativnih in veselih zgodb in večina je ljudi, ne, ki premagajo zares vse težave in živijo dost veselo. No.
Tako da, mogoče sam to. Tok. No, s tem bi potem zaključili pogovor. Najlepša hvala vam, Jasmina, za sodelovanje in seveda hvala vam, publika, za posluh. Medve vam želiva še lep večer naprej in seveda lep vikend.